Dober dan, dragi šmarničari. Kako smo? Dobro? Še malo pa bo konec naših šmarnic. Mogoče pa še kaj nadaljujemo. Ampak to, kar smo se letos naučili v teh šmarnicah imena za Marijo, nam bo prav gotovo v življenju še kdaj prav prišlo. Seveda pa je bila tudi hrana za dušo to. Kraljica pričevalcev je naslov današnjih šmarnic. V šmarničnih zgodbah beremo o šestčlanski družini. Vsak izmed njih je svojevrsten, kot ga je Bog ustvaril. Skupaj pa so povezani v družino. Da si se med seboj v oporo pomoč in da je med njimi močna povezanost v ljubezni. Očka je danes polno zaposlen v delavnici, bliža se konec maja, bližajo se šolske počitnice in če želite krat biti malo več z družino, je treba zdaj izpolniti kakšno naročilo več. Mami, no, zakaj je očka te dni toliko v delavnici? Rad bi, da bi šli skupaj na kolesarski izlet, pa ne sami, rad bi, da gremo z očijem, je svoje voljno dal vedeti, kako pogreša očka Matevž. Vem, Matevž, tudi jaz si želim, da bi bil očka zdaj z nami, toda potrpeti moramo te dni, saj bo kmalu nedelja in to bo dan, ko ga bomo imeli le zase. Medtem, ko čakamo, da pride domov na večerjo, pa poslušajte razlago Marinjega imena za danes. Ga je želela pomiriti mama. Kako pa bo ime Mariji danes? Je vprašala Vesna. Danes ji bo ime kraljica pričevalcev. Kaj? Kdo je pričevalec? Je bila radovedna Manca. Pričevalec je nekdo, ki živi tako življenje, da drugi, ko ga opazujemo, lahko rečemo: "O, kako rad bi bil tudi jaz v kaki stvari tak, kakor on ali ona." S svojim načinom življenja nam je vzor kot luč, ki kaže, kako lahko pridemo do Jezusa, je razložila mama in dodala: "Če smo še včeraj govorili o mučencih, kar si sam od sebe nihče ne želi biti, smo danes že pri pričevalcih, kar pa ni tako težko. Pričuje lahko vsak izmed nas, kdo s svojimi dobrimi deli, kdo drug z redno in ustrajno molitvijo, spet tretji pričuje s tem, ko ustraja v težkih okoliščinah." No, mami, pa mi potem povej kakšnega pričevalca. Kdo je zate pričevalec? Je bila radovedna Manca. Meni so največji pričevalci tisti, ki imajo v družini kakšno hudo, bolno osebo, pa ko preberem v kakšni reviji o njih, kako kljub temu živijo v veselju in se jim svet zaradi tega ne zdi ne krivičen, ne črn. Če dobro premislim, sta zame pričevalca vidva z očijem, ker si želim biti taka, kot sta vidva, ko odrastem, je še dodala Manca in se močno stisnila k mamici. O, to je pa lepo slišati, da tako misliš, je bila vznesena mamica. In upam, da vse vas z očkom vzgojiva osebe, ki boste, ko odrastete, tudi vi pričevalci. Pričevalci veselja, dobrote in ljubezni v veri. Kraljica pričevalcev, je ponovil Matevž in se zamislil. Kraljica Marija, kraljica pričevalcev, sprejema mene, tebe, tebe in tebe, vsakega izmed nas, ki se trudimo biti pričevalci, ki se trudimo ponavljati za nekom, ki dela dobro, ki se trudimo biti dobri, je sklenila mami. Zdaj pa krožnike na mizo, pripeljal se je očka. In še naloga. Doma
zapojte pesem Pričeval ljubezni bom. Oziroma najdite na YouTube kanalu Pričeval ljubezni bom, jo lahko najdete in si ogledate to pesem. Meni je zelo, zelo lepa in tudi taka živahna. In torej, jutri pa se zopet vidimo, torej ogledamo si za nalogo to pesem, bom dal link spodaj, tako da si lahko tudi na koncu, da si lahko tudi to pogledate oziroma samo kliknete. Pa lepo se imejte, pa jutri zopet na svidenje.